V Domu kulture se bo čez 15 minut začela prireditev, katere gosta bosta tudi Uroš Kuzman in Janja Garnbret. Ej, a nisi že malo pozna, ej? Brez skrbi, tam bom pred tabo. Sem ti rekla, da bom tu pred tabo. Ja, ej pa. Prav nič nisi zašvicala, ej. Ja, lej, tudi jaz sem svoje skrivnosti.